Konec lanskega leta se je v Postojni zaključilo slikanje v programu Dora za ženske med 50 in 69 letom. Med marcem in novembrom lani so na preventivno mamografijo povabili skupno 5152 žensk. Slikanja se je udeležilo 71% povabljenih, kar je največ doslej, so sporočili z Onkološkega inštituta Ljubljana. Med njimi so pri 119 odkrili sumljive spremembe, te so nadaljevali obravnavo na Onkološkem inštitutu Ljubljana. Pri 20 ženskah so odkrili raka dojka, podatek ni dokončen, saj so nekatere ženske še v obravnavi. Od začetka izvajanja programa Dora v Postojni leta 2016 se je odziv žensk, ki pridejo na mamografijo, povečal 54% na 71%. Veseli nas, da so ženske z postojnskega, pivškega, ilirsko-bistriškega in cerkniškega območja prepoznale program Dora kot kakovosten in da se ga redno udeležujejo tudi v času epidemije COVID-19. Program Dora deluje ob upoštevanju strogih ukrepov za zagotavljanje varnosti žensk in zaposlenih v času drugega vala epidemije. Saj je pomembno, da ženske ne opustijo možnosti zgodnjega odkrivanja raka, je povedala vodja programa Dora magistra Kristjana Hertel, doktorica medicine, in poudarila. Če je rak dojk odkrit na začetni stopnji, je zdravljenje lahko zelo uspešno. V programu Dora je ključni namen odkrivanje majhnih netipnih rakov, ko je verjetnost ozdravitve lahko bistveno večja. Tudi zdravljenje je manj obsežno, kar vpliva na boljšo kakovost življenja pacientk. Redna udeležba v organiziranem programu zgodnjega odkrivanja raka dojk dokazano v ciljni populaciji žensk zmanjšuje umrljivost za rakom dojk in povečuje preživetje pacientk. Udeležba je lani presegla 70%, kar je eden ključnih pogojev za doseganje dolgoročnega cilja programa Dora, to je za tretjino manj smrti žensk zaradi raka dojk, sporočajo z Onkološkega inštituta Ljubljana.